V letošnjem letu je trenutno odprtih več projektov, ki so ključni za trebanjsko občino. Dobili smo nekatera sredstva za projekte, ki jih prej nismo predvidevali. In seveda javljamo se na nove razpise, tako da moramo imeti temelje pravzaprav tudi v proračunu. Tako da rabimo, bom rekel, neko fleksibilnost občinskega sveta. Letošnje leto je izredno kritično, kar zadeva zmogljivosti gradbene operative, ki se vztrajno draži. Projekti so nastavljeni, tisti bistveni so v teku, medtem ko pa tele, ki jih imamo, da se pravi vrtec gre naprej, ostalo bomo pa videli, kako bodo zadeve šle in kaj bo od tega možno realizirati glede na zasedenost operative. Kljub temu so želje občinske uprave in občinskega sveta velike. Želel bi, da zaključimo ta športni park, želel bi, da nastavimo to se prav vse podpisano pogodbo za vrtec v Šentlovrencu. Želel bi, da imamo gradbeno dovoljenje za industrijsko cono in da tam začnemo razmišljati naprej. Ob tem želijo urediti še dokumentacijo za kanalizacijo in meteorne vode v Trebnjem, pridobiti gradbeno dovoljenje in prostorski načrt za kulturni center v Trebnjem in urediti kanalizacijo Račje selo Blato.